Zavod IPF je pretekli torek predstavil lestvico 100 največkrat predvajanih glasbenih izvedb v letu 2011. Opazan je trend krepitve slovenskih uspešnic, saj je najbolj predvajana skladba nasploh slovenska skladba Poljubljena skupine Tabu. Med prvo dvajseterico najdemo še 4 slovenske pesmi: Kataja in The Angels, To je moj dan, April, Lada Didej, Bilbi, Hvala za violice in Nejša, Tiste lepe dni. Na večjo priljubljenost slovenske glasbe kaže podatek, da je bila v letu 2010 prva skladba šele na 16. mestu. Med 100 največkrat predvajanimi skladbami v lanskem letu pa najdemo kar 32 skladb, v letu 2010 jih je bilo samo 19. Razmerje med predvajano tujo in slovensko glasbo ostaja v merilu 60-40. Med 100 najbolj predvajanimi glasbenimi izvedbami, tako tujimi kot slovenskimi, ni uvrščene nobene narodno-zabavne skladbe. Direktorja zavoda IPF smo spraševali po vzrokih. Je pa med prvimi 500, a ne? Tako da je narodno zabavna skladba prisotna, seveda pa ni tako, kot si mogoče želimo. Jaz mogoče tudi kot bivši aktivni udeleženec te scene. Je pa seveda to, ne bi rekel, da si je ne želijo, ampak je to, ta lestica je odraz neke uredniške politike in dejstvo je, da narodno zabavna glasba nima prostora na vseh radijskih postajah, pa tudi na tistih, kjer ima svoj prostor, je ta prostor omejen bodi se na kakšno oddajo tedensko plus na konce tedna. Ne? In mislim, da potem, seveda, ko pa ti to vse skupaj sešteješ, pa ko narediš ti absolutno lestvico, dobi človek občutek, da ta glasba mogoče ni tako priljubljena, vendar jaz mislim, da če bi šli gledati samo postaje in analizirati samo postaje, ki vrtijo tako narodno zabavno kot drugo glasbo, bi kmalo ugotovili, da je ta glasba enako ali pa celo še bolj priljubljena. Pač ta lestvica je, metodologija je jasna, to je lestvica, kjer so zbrani vsa predvajanja vseh radijskih postaj in zato pač odraža tako sliko, kot je to, kar pa seveda ne pomeni, da nima narodno zabavna glasba takega prostora, kot ga ima. Radijske postaje so v lanskem letu zavrtele 5.300.000 skladb. Med slovenskimi glasbenimi izvedbami se je lani na 51. mesto uvrstila skladba Klic srca, Modrijanov in Elde Viler. Med vsemi predvajanimi izvedbami pa je stanje nekoliko drugačno. Mesta točno ne vem, so pa Modrijani seveda prisotni, kar me niti ne preseneča, ker oni so res neka zadnjih nekaj let sploh neka stalnica in se mi zdi, da naše največje zvezde narodno zabavne scene trenutno. Pa mlada skupina, kar je še posebej razveseljivo, ker to pomeni, da jih bomo lahko spremljali še mnogo let. V bodoče lahko morda celo pričakujemo lestvico najbolj predvajanih narodno zabavnih skladb. Ja, bomo naredili, lahko pripravimo podrobnejše lestvice, malo bolj analizirane, super, super ideja, super predlog, pa bomo probali tudi žanarsko sestavljati lestvice, ja. Oziroma razširiti tudi našo podelitev, tudi mi si želimo, da bi zdajšnje tiskovne konference s časoma prerasle v kakšno, bo neko mogoče javno prireditev. Kajti zdi se mi, da je lestvica dovolj kredibilna in da odraža stanje in kot taka je verodostojna in odlična podlaga za kaj takega. Glede na to, da sta nekoč Slavko in Vilko Avsenik Slovenijo in našo glasbo ponesla daleč v svet, bi si domača muzika zagotovo zaslužila primerno mesto tudi v radijskem prostoru.